Gre za rekonstrukcijo in opremljanje objekta v starem mestnem jedru Krškega za potrebe vzpostavitve podjetniškega inkubatorja, ki bo prispeval k hitrejši rasti in razvoju malih in srednje velikih podjetij ter ustvarjanju novih delovnih mest. Cilj inkubatorja je nudenje podpore gospodarstvu v obliki skupne promocije, trženja, izobraževanj in usposabljanj. Objekt podjetniški inkubator na CKŽ 44 je v gradbeni izvedbi. V letošnjem letu je predvidena izvedba gradbenih del, v naslednjem letu je pa še izvedba instalacij in opreme. Za projekt v vrednosti dobrih 470 tisoč evrov bo Evropski sklad za regionalni razvoj prispeval 289 tisoč evrov, država pa 96 tisočakov. Razliko bo krila občina Krško. Namen projekta je ustvarjanje pogojev za razvoj podjetništva in povečanje podjetniške dinamike. Kot pravijo na občini, bo poleg tega vplival tudi na boljšo prepoznavnost, spodbujal razvoj visokotehnoloških start-up podjetij, prepoznaval univerzitetno znanje in gospodarske prakse ter ponujal prenos znanja v prakso. S tem projektom pričakujemo, da bojo majhna in srednja podjetja pridobila prepotrebni zagon za razvoj in širitev teh podjetij in pričakujem, da bo to veliko podporo tem podjetjem. V nadaljevanju pa je v načrtu tudi priprava ustreznih vsebin, s katerimi naj bi inkubator v občini Krško in širše zadovoljil potrebam po vzpostavitvi okolja, ki bo omogočalo zagon novih start-up podjetij, razvoj malih in srednje velikih podjetij, povečanje podjetniške dinamike in izboljšanje poslovnega okolja. Gradbena dela naj bi se zaključila oktobra. V drugi fazi, ki je predvidena v letu 2020, sledi še nabava opreme ter informiranje in obveščanje javnosti o projektu do konca leta 2021.